Danas o Pomurskem dnevniku. Počitnice na osnovni šoli Trimurska Sobota. Ministrica na ogledu kmetije Cigüt. Pomankanje kadra v zdravstvenem domu Gornja Radgona. Dihamo z naravo. Jutri bo pretežno oblačno z možnostjo padavin. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Počitnice, čas sprostitve in odklopa. In ja, tudi šolarji to zagotovo potrebujejo. Vedno znova je na voljo veliko vsebin, s katerimi se lahko otroci v času počitnic popestrijo dneve. Mi pa smo tokrat obiskali športni tabor na osnovni šoli 3 Murska Sobota in preverili, kaj vse so počeli v tem tednu. V tem tednu, torej od 26. februarja do 3. marca, so na počitnicah otroci iz vzhodnega dela države, kar predstavlja več kot 85 tisoč učencev in preko 36 500 dijakov. Tudi na tretji soboški devetletki se dogaja in to povsem brezplačno. Telovadnica šole je ta teden polna smeha in zabave, kajti otroci od 7. do 10. leta starosti imajo priložnost, da se preizkusijo v mnogočem. Mestna občina Murska Sobota in Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota sta namreč tudi letos skupaj z mentori iz športnih društev v času počitnic organizirala športne aktivnosti za otroke. Našemu društvu oziroma naši plesni šoli ali pa centru so zaupali izvedbo. Cilj je tu, letos sem jaz v bistvu malo spremenil taktiko in sem probal puščiti prijave, da vidim sploh, koliko je interesa. Ker včasih smo malo zabremzali, pri 35 ali pa manj. In letos se je tako nabralo rekordnih 50 prijav. Tako da vsak dan so z mano dve, tri asistentke, ki mi lepo pridno pomagajo in je vse skupaj dosti, dosti bolj lažje. Veliko otrok. Živ žal kot vse povsod, tu pa tam so kakšne težavice, ampak to hitro rešimo med sabo, tako da se imamo res lepo. Vsak dan se sicer držijo splošnega razporeda. Zjutraj se nekje dobimo, se malce pogovorimo, ogrejemo, ne pretiravamo, ker so še si malce tak. Potem ponavadi pride nek gost, ker so se sveži in lahko sodelujejo. No, potem imamo malico, po malici pa gremo, evo, včasih imamo poligon, zdaj imamo pač po postajah. In tudi v teh počitnicah so za otroke na voljo mnoge kakovostne vsebine. Naprimer igre žogo, miselne igre ter borilne veščine. Kake štafetne igre imamo, vmes zelo radi tudi plešejo, učimo kake koreografice, dosti spretnostih iger, zabavne igre, ne vem, včasih jim vse blazina damo na kup, dve skupini si sestavljajo grade in potem se malo ciljajo. Tako da probam čim več teh koordinacij in teh različnih spretnosti med igro. Ne? Da ni zdaj fiksna vaja, ampak jih tako zabavno igro narediš, da on toliko krat spleza zgoraj, spodaj, se zavrti, da on sploh ne ve, da v bistvu dela neko vajo, ampak se v bistvu igra. Tu se otroci igrajo z želvicami, to jim pomaga pri ravnotežju. Po vsem tem se prileže tudi počitek z malico. V tem času pa so nekaj vtisov z nami delili tudi udeleženci športnega tabora. Najboljše je, ko se igramo na poligonih, ko lahko sestavljamo z blazin. Všeč mi je, ko sem dosti telovadila, pa ko je tudi moja sošolka tu. Meni se zdi tabor zelo športan, pa mi je zelo lep, ko se dosti gibamo. Pa počitnice so mi zelo lepe. Meni so fajne, zato ker se špilamo dosta, pa gradimo grade z blazin, pa lejko se špilamo na orodjih za šport. Na večjih različnih taborah sem že bila. In zakaj je ravno ta najboljši? Tako smo lejko špilali ping-pong, pa športamo, pa se hvalej. Mi se tukaj zelo lepo zabavamo, skačemo, igramo različne igre. Dobro. Meni je odlično, ko se puno ja, igra idemo. Ja, meni je tudi odlično, zelo odlično. Škoda, ko bomo v petek končali. Ko pa je najboljše bilo? Fuzbal. Nogomet. Ga sem odkrito, ko lejko v sredinu gola spune nabijan. Je zanimivo, se lejko naučiš kakšne športne igre. Da smo igrali rokomet je bilo dobro, zdaj pa poligon je dober. Meni je najboljše tu, da je puno proste igre in se naučimo polno športov.
in da imamo prijatelje. Letošnji cilj je tako, kot izpostavlja vodja centra ZEKO, čim bolj razviti motoriko. Dosti se letos ukvarjam z koordinacijo, z razvojem leve roke, desne roke, da grejo iz cone obdobja. Tudi če imamo kakšne štafetne igre, pa so kakšni nogometaši in probam malce otežiti. Jutri je torej zadnji dan tabora. Zadnji dan je cilj, prvi cilj je, da vsi prijemo nepoškodovani domov. Vsebina pa, malce kickboksa, predvsem pa veliko zabave ob najljubših igrah. In kot je bilo še poudarjeno, izgovorov za razgibavanje zagotovo ni. Ministrica Čalušić se je včeraj, kot smo že poročali, mudila na prvem delovnem obisku v Pomurju. Začetek v Murski Soboti na konferenci, ki jo pripravljamo na TV Ideja, potem srečanje z vodstvom Pomurske gospodarske zbornice, v sklepnem delu pa še obisk družinske kmetije Cigüt. Ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je včeraj prisotna nagovorila na dogodku, ki ga je televizija Ideja organizirala v sklopu projekta Agri 101, informiranje o skupni kmetijski politiki Evropske unije. Ter izpostavila, da kmetijstvo dan danes zaradi rastočih izzivov potrebuje več pozornosti. Poudarila pa je tudi pomen mladih, ki so prihodnost slovenskega kmetijstva. Svoj obisk v Pomurju je ministrica Čalušić nadaljevala v Noršincih, kjer si je ogledala družinsko kmetijo Cigüt, ki velja za eno največjih in najsodobnejših kmetij. Njihova osnovna dejavnost je pitanje goveda visoke kakovosti in pridelava poljščin. Kmetijo je sicer nedavno prevzel mladi naslednik. Kmetujemo na ohranitev način, se pravi, že pred leti smo se odločili, da gremo po smeri ohranitevnega kmetijstva, prav zato, ker sledimo ciljem, da ohranimo tla zdravo in na zdravih tleh tudi lahko predelamo zdravo hrano za živali in posledično so tudi naši produkti oziroma odnosno živale zdrave. Poleg družinskih članov je na kmetiji redno zaposlenih 6 ljudi. Sezonsko pa najemajo še 3 do 4 delavce. Sprva smo bili zelo aktivni na uslugah s kmetijsko mehanizacijo. Imeli smo prvo cisterno, prvo nakladalko, potem že prvi kombajn in smo delali usluge drugih kmetov. Kmetija je iz 2 hektarjev od leta 1975 močno zrasla, kajti danes obdelujejo približno 400 hektarjev površin. Takrat je bil oče prvi med tistimi, ki je začel se ukvarjati s to tehnologijo pridelave, odnosno z pobiranje. Tu smo imeli na zadnje leta že kar velike stroje in smo obvladovali kar velik del Slovenije. Po zapiranju proizvodnje manjših kmetij so jim, kot dodaja Cigüt, ljudje prepustili svojo zemljo v upravljanje, kajti bili so zadovoljni z njihovim delom. Prelomnico za kmetijo pa v splošnem predstavlja sladkorna pesa, ki je prišla na polja v letih 1979-80. Sočasno s tem so tudi posodabljali domačo kmetijo. Povečali so predvsem živinorejo. Ko smo povečali stale živali, ne vem, iz 150 takrat na 400 govejih pitancev, ko je bilo to 2006. leta kar veliko. Danes imajo sicer že 1200 glav. Delo je, kot dodaja mladi prevzemnik, težje, sploh kar se tiče izzivov na področju okolja. Dosti težje je tudi predelati hrano za živali, zato ker nas pestrijo podnebne spremembe, na drugi strani pa tudi okoljske zahteve strani ministrstva. Kljub mnogim izzivom si želi Cigüt povečati obseg proizvodnje. Dodano vrednost pa vidi še drugje. Dodano vrednost na hlevskem gnoju, kajti naši hlevi so vse bazirali na hlevskem gnoju, bi na nek način predelali ta hlevski gnoj in ga lahko ponudili širši javnosti oziroma drugim kmetovalcem. Ob tem vidiš še dodatne potencijale v dopolnilni dejavnosti na kmetiji in sicer v prodaji svežega mesa. Meni, da se lahko da s povečanim interesom kupcev proizvodnja še povečati. Ministrica je obisk sklenila v Murski Soboti, kjer si je ogledala še proizvodni obrat ekološke kmetije Vila Natura. Zaposleni v zdravstvenem domu Gornja Radgona so s pismom opozorili na pomankanje kadra, ki bo vplivalo na dostop do zdravstvenih storitev. Zdravniki ob tem opozarjajo, da ta problematika ni povezana s trenutno stavko. Ter dodajajo, da se bo situacija kmalo še poslabšala, saj se 2 specializantki odpravljata na kroženje.
Kako bo delo potekalo od 1. marca, ko prenehajo veljati soglasja za delo in kako situacijo komentirajo občine, ki so soustanoviteljice javnega zdravstvenega zavoda? V zdravstvenem domu Gornja Radgona zaposleni opozarjajo na manjko zdravstvenih delavcev, ki se bo kmalu zaradi odhoda enega od zdravnikov in kroženja dveh specializantk še povečala. Večja stiska je trenutno v ambulantah družinske medicine oziroma v splošni službi. Je pa praktično vse službe čutijo manjko, tako pediatrija kot tudi ginekologija, medicina dela, skratka in tudi zobozdravniki se soočajo z manjkom zdravnikov. Trenutno imajo v domu zgolj 3 specialiste družinske medicine, ki so dolžni opravljati še nujno medicinsko pomoč, od tega je ena mamica, ki nad ur ni potrebno delati, a to vseeno v skladu s svojimi zmožnostmi počne. Imamo sicer še 2 specializantke, ki pa s poletjem odhajata na kroženje, tako da zdajle zaenkrat še pomagata ti 2 specializantke, poleti se bo pa stvar sesula, verjetno pa že prej z odhodom kolega, ki odhaja. Na stisko so opozorili s pismom, v katerem so pozvali občine soustanoviteljice, občino Gornja Radgona, Apače, Radenci in Sveti Juri Obščavnici, naj naredijo vse, kar je v njihovi moči, da se pogoji dela v zdravstvenem domu Gornja Radgona izboljšajo. Kadrovsko zelo težko. Zelo težko, ker ti občine ustanoviteljice sploh na lokalni ravni nimamo vzvoda, da bi kakorkoli pripomogle k temu, da bi se kadrovska problematika rešila. Mi nismo zaposlovalec. Ob tem še dodajajo, da so bili po pogovorih z direktorjem zdravstvenega doma obveščeni, da kadrovske rešitve sproti rešujejo in da so te zaenkrat ustrezno rešene. Sicer pacienti, vsaj tisti, ki smo jih vprašali mi, pomanjkanje kadra zaenkrat ne občutijo. Ne, ti imamo odlično skrbo. Lahko? Ja, res, Gornje Radgone. Pa tudi bolnico, kaj sem trebala iti za to, je potekalo to, kako treba. Pa za mene so v redu, ne? Pa tudi zobozdravstvo za mene je kar v redu. Jaz imam najboljšo doktorco, pa najboljšo v sebi. Čisto tak preprosto. Jaz sem zimi zadovoljen, kaj nič sem to dobil. Zdravniki še opozarjajo, da do situacije ni prišlo zaradi stavke, ki trenutno poteka po celotni Sloveniji. Kako pa bo zdravstveni dom deloval od 1. marca, po preklicu soglasi, pa sami nimajo odgovora. Kako pravzaprav organizacijo takrat organizira delo, seveda delodajalec, tako da kako bo organiziral pravzaprav natančno ne vemo, ampak po predvidevanjih bo možno upravljati v glavnem samo še urgentno službo. Zaposlene iz zdravstvenega doma in predstavnike občin soustanoviteljic v prihodnjih dneh ponovno čaka sestanek, na katerem se bodo dogovorili o nadaljnih aktivnostih. Z mesecem marcem se pričenja nova sezona vseslovenskega projekta Dihamo z naravo. Brezplačna vadba pa je namenjena vsem, ki iščejo možnosti vodenega sproščanja v naravi. Vadba bo od marca potekala tudi v Pomurju. Društvo Šola zdravja letos ponovno organizira vodeno brezplačno vadbo Dihamo z naravo. Srečanje bodo potekala tedensko. Kot sporočajo organizatorji, pa krepijo čuječnost in spodbujajo sprostitev. Vadbe po vsej Sloveniji potekajo na 32 lokacijah od marca naprej, pri nas v kulturnem domu Melinci, in sicer ob petkih ob 8.30. Aktivnosti bodo sicer potekale od 1. marca pa do 30. junija, julija in avgusta sledi poletni premor, društvo pa z vadbami nadaljuje od 1. septembra do 31. oktobra. Projekt je sicer medgeneracijski, vaje so enostavne za vse, vplivajo pa na sproščanje živčnega sistema, čustvenih napetosti in umirjanje uma. Del aktivnosti so tudi sprehod v naravi, vodena meditacija in dihalne vaje. Cilj je poleg doseganja boljše gibljivosti, vzdržljivosti in čustvenega zdravja splošno izboljšanje zdravja in počutja. Aktivnosti, kot rečeno, potekajo enkrat na teden in trajajo približno 60 minut. So povsem brezplačne ter namenjene vsem. Tako, sedaj pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnje. Današnji dan je bil delno do pretežno oblačen. V Krajinskem parku Goričko smo poldne namerili 13, Lendavi 11, toliko tudi v Radencih, v Murski Soboti pa je bilo 10 stopinj Celzija.
Jutri bo oblačno. Dež bo od juga zajel vso Slovenijo in se popoldne umikal proti severu. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, ob morju 12, najviše dnevne od 6 do 12, na primorskem okoli 14 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale okoli 6, podnevi od 12 do 13 stopinj. V soboto in nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno. Predvsem v zahodnih in južnih krajih bo občasno rahlo deževalo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 4 do 6, čez dan od 15 do 17 stopinj Celzija. Toliko za danes, več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.